Spoštovane gospe in gospodje, tovarišice in tovariši, veteranke in veterani, borke in borci, spoštovani domačini in gostje. V svojem imenu in imenu Zveze policijskih veteranskih društev Sever vas lepo pozdravljam ob slovesnosti pri spominskem obrežju v Radencih po zaključku 17. pohoda iz Gornje Radgone do Radencev ob reki Muri in ob 27. obletnici samostojne Slovenije, ko praznujemo dan državnosti. Reči moram, da sem počaščen, da vam lahko danes pregovorim kot slavnostni govornik, pred dvema letoma pa sem bil prav tukaj in imel pozdravni govor vsem udeležencem pohoda. Spoštovani, danes, ko praznujemo 27. obletnico državnosti in ko svečano odkrivamo dva spominska obeležja, tetraedra, hranjene orožje 90-91 in obranili domovino 91, je tudi dolžnost, da se spomnimo drugih dogodkov izmed mnogih let in osamosvojitvenih procesov, ki so pripeljali do samostojne Republike Slovenije v letu 1991. Spomnimo se borcu prve svetovne vojne, igrovcem Fermijske izložbe generala Maistra in njegovih borcev, borce partizane narodno-osvobodilne borbe in njihovo vlogo v drugi svetovni vojni, ter vojnih invalidov in civilnih vojnih invalidov. Spomnimo se tudi 70. obletnice osnovitve Zveze borcev, ki bodo to svečano stavili jutri 4.7.2018 v Viteški dvorani Muzeja novejše zgodovine v Ljubljani. Veliki mislec, filozof in teolog, akademik Anton Trstenjak iz okolice Gornje Radgone je nekoč poudaril: Slovenci držimo skupaj in to se je zgodilo pred 27 leti, ko v Sloveniji med Slovenci ni bilo nobene alternative. Za skupnimi močmi smo dosegli tisto, kar so naši predniki tisočletja samo sanjali, dobili smo svojo samostojno, suvereno in neodvisno državo. S skupnimi močmi smo se teritorijalci, miličniki, kmetje, lokalni oblastniki, zavedni Slovenci in Slovenke in vsi drugi uprli močnejši armadi in nikako nismo udali. Zato bi Gornja Radgona kot vzor obrambe lahko postala mesto heroj, sem rekel pred dvema letoma in še vedno mislim tako, da mesto Gornja Radgona pripada eno častih mest na mesti pri osamosvajanju države Slovenije. Ob današnji slovesnosti tukaj v Radencih moramo ustrezno pozornost nameniti tudi 27. obletnici osamosvojitvene vojne v Sloveniji, kjer je padlo 19 pripadnikov teritorijalne obrambe, milice in drugih. V tej vojni pa niso sodelovali samo pripadniki teritorijalne obrambe in milice, temveč mnogi drugi v različnih vlogah, te državljanke in državljani Slovenije. Osamosvojitev torej ni delo le neke peščice ljudi, nekaterih takratnih ministrov, ampak gre za delo vrste intelektualcev, takratnih poslancev, miličnikov, teritorijalcev, pripadnikov narodne zaščite, civilne zaščite, civilne obrambe, gasilcev, zdravnikov, novinark in novinarjev, državljank in državljanov, seveda tudi iz vašega območja. Spoštovanje, pripadnost in vrednote vsakega naroda in s tem tudi vojske, teritorijalne obrambe ter milice se morajo obravnavati in negovati z ustreznim vrednotem in spoštovanjem nacionalne preteklosti, predvsem tiste, ki zaznamuje izgradnjo njene državnosti in suverenosti. In žalostno je, da so nekateri začeli precenjevati svoje prispevke v osamosvojitvi in hkrati zaničevati zasluge drugih, neupravičeno vzpostavljati in ustanavljati sporedne veteranske organizacije, prirejati sporedne proslave ter proslave z neprimernimi simboli in govori, ki skrivajo zgodovinsko resnico, da ne govorim o tem, da se nekateri danes poklanjajo domobrancem in tistim, ki so sodelovali z okupatorjem v času druge svetovne vojne. Eni se celo dovolijo praznovati uspešno sestrelitev helikopterja Tonija Merlaka, ki mu je država postavila spomenik in ga priznala kot vojnega veterana 91. Leto septembrov pa bodo tudi veterani Zveze vojnih veteranov Slovenije praznovali 50. obletnico obstoja teritorijalne obrambe. Ob to se nekateri že javno spotikajo, nekateri so zaradi tega zaskrbljeni, nekateri pa navajajo, da so bili vsi obvezniki poklicani za obrambo Slovenije usposabljanje v jugoslovanski ljudski armadi. Nasprotno, usposabljali so se v teritorijalni obrambi, na slovenskih treh, v slovenskem jeziku in za obrambo Slovenije. Tudi borili so se za Slovenijo. Naj v tem veterani vojne za Slovenijo 91 ponovno povemo, da se nismo borili za Demos in ne za partijo, takratno in ne poznejše,
ki so razprodale Slovenijo in dovolile, da se je tajkunizacija razširila. To bomo takratni teritorialci in miličniki vedno znova poudarjali predvsem tistim, ki so v skritih ciljih osamosvojitve vedeli več, imeli več pričakovanj, tudi glede osebnih koristi. Zato se moramo vrniti veterani Zveze policijskih veteranskih društev Sever in Zveze vojnih veteranov Slovenije odločno zoprstavljati vsem poskusom razvrednotenja in prirejanja zgodovine ter poveličevanja le nekaterih ni všečnih dogodkov in posameznikov. Spoštovanje, ne glede na to, da eni sedaj intenzivno podvajajo našo, tudi novejšo zgodovino, sem prepričan, da bo na dolgi rok vsekakor obveljala naša resnica o zgodovini slovenskega naroda in osamosvojitveni vojni 91. Ob dnevu državnosti, ko se s ponosom spominjamo ne le 25. junija 91, ko je Slovenska skupščina razglasila samostojno neodvisno Republiko Slovenijo, temveč ko se spominjamo vseh pomembnih osamosvojitvenih procesov, ker smo sodelovali vsi, ki smo si želeli samostojno Slovenijo. Ti procesi so se začeli veliko prej, tudi pred preprečenim mitingom Resnice 1. decembra 1989 in so trajali vse do osamosvojitvene vojne in odhoda zadnjega vojaka Jugoslovanske ljudske armade iz Republike Slovenije. Spoštovani, zato bi rad povedal, da moj spomin ne sega le v času osamosvojitvene vojne in akcije Sever, temveč tudi v čas pred tem, ko smo se v milici začeli upirati nekateri nerazumnim odločitvam Zveznega sekretarjata za notranje zadeve in Jugoslovanske ljudske armade. Najprej moramo omeniti narodno zaščito kot najširšo organizirano obliko samozaščitnega delovanja, ki je bila formalno pravno urejena po letu 1980 in takrat smo začeli z usposabljanjem vseh struktur narodne zaščite, da smo imeli ob osamosvojitveni vojni vsi dovolj varnostno obrambnih znanj in izkušenj. V zvezi z osamosvojitvenimi procesi je potrebno podariti tudi pritiske Jugoslovanske ljudske armade, poširjeno pristojnosti vojakov in varovanju državne meje, podarjanje primata zvezne zakonodaje na področju javne varnosti in zahtevo, da je potrebno uniforme milice v celotni državi urediti tako, da nihče ne bo opazil, da je miličnik prestopil republiško mejo. In ne nazadnje, da se je milica uprla tudi izvajanje določenih nalog, ki jih je diktirala službe državne varnosti, ki je bilo vodena iz Beograda. Prepričan sem, da se zavedate, kako bi bilo tukaj okrog varne Radgone in Radencev, če bi pristali, da bi se meni pas razširil na eno oziroma celo na 5-kilometrski pas in kako bi bilo v hrvaški meji, če bi imeli vsi miličniki v Jugoslaviji enako uniformo. Z akcijo Sever leta 1989 se je preprečil miting Resnice. Vse, če bi miting Resnice uspel, ne bi bilo prvi svobodnih volitev in vsega drugega povezana s tem. Z akcijo Sever je bil preprečen poskus, da bi slovensko vodstvo na zrežiranih mitingih zamenjale na hujskane možnice iz drugih republik. Slovenska milica je dokazala, da v Sloveniji velja red in zakon in da se demokracija poteka organizirano, dogovorno z postopnim sprejemanjem zakonodaje in njenim spoštovanjem ter spoštovanjem legalnih institucij. S tem je stopila slovenska milica v politično areno, jasno oblikovana profesionalna organizacija, ki je imela nalogo skrbeti za javno, pa tudi državno varnost v Sloveniji. To ni moja trditev, temveč gre za zapis zgodovinarja dr. Peta in dr. Čepiča. Izpostaviti pa moram, da smo že v letu 1989 pričeli pripravljati celoviti sistem državne meje, po preprečanju mitingo Resnice pa je bila to prioritetna naloga. Vse navedeno je bilo pripravljeno še pred prvimi parlamentarnimi volitvami v letu 1990 in zelo moteče je, ko nekateri posamezniki opisane dogodke postavljajo nepravi čas in pozabljajo, da je milica v tistem času bila visoko profesionalna na strani slovenskega naroda, ter da je spoštovala načelo zakonitosti in načelo pravne države. Milica je bila takrat izredno enotna ter strokovno organizacijsko pripravljena za izvajanje najzahtevnejših nalog. Imela je izjemno podporo ljudi, saj je v tistih časih uživala veliko ugled in dokazovala visoko profesionalnost in seveda predvsem lojalnost do slovenskega naroda ter domoljubje do svoje ožje domovine Slovenije. In se, hvala Bogu, ni podrejala vsakodnevni, takrat še nestrankarski politiki. Mnogi v zadnjem času se bolj glasno oporekal vsemu, kar se je dogajalo pred 15. majem 90. Takrat so mnogi, ki so bili po svojih dejanjih izjemno zvesti,
komunisti čez noč postali vzorni demokrati in Mladež članstva v zvezi komunistov se jim je čudežno izbrisal. Lahko bi rekli, da so to antikomunisti ljudje, ki trdijo, da jih je komunistični režim preganjal. V resnici pa so bili člani, včasih tudi najbolj zagrizani, sekretari raznih organizacij zveze komunistov. Drugi pa smo ostali, kontinuiteta komunistov, tudi takratni miličniki in teritorijalci. Moram pa reči, da je nova demokratična oblast dopustila, da smo policisti še kar naprej vse do leta 1998 delali po režimskem zakonu notranjih zadev iz leta 1980, kot nekateri govorijo. Res pa je, da je nova demokratična oblast po 15. maja 1990 spreminjala zakon o notranjih zadev samo toliko, da je lahko izvajala lustracijo in prisilno upokojevala njim nevšečne oziroma režimske policiste in druge delovce organov za notranje zadeve. Tega pred 15. maja 1990 vodstvo republiškega sekretarijata za notranje zadeve in uprave milice ni počelo, to vam zagotavljam, ker sem bil takrat v milici odgovoren tudi za kadrovske zadeve. Tako kot nekateri učitelj komunistom in partizanom, da so se v drugi svetovni vojni borili samo za oblast, lahko danes tudi novim strankam v Demosu v letu 90 očitamo, da so se borili samo za oblast, ne za bolj šlite vsem Slovencem, za kar smo se borili teritorijalci, miličniki in zavedni Slovenci. To lahko povzujemo tudi sedaj, ko se poskuša spostavljati nova koalicija oziroma nova vlada, ko se nekateri borijo za svoj oblastni položaj, ob tem pa zanemarijo to, da si Slovenci želimo predvsem pravno in socialno državo, te človeka vrednega življenja v samostojni in suvereni Republiki Slovenije. Spoštovanje v svojem imenu, imenu vseh policijskih veteranov in veterank, vam želim prijetno nadaljevanje vaše naše svečanosti, ob dnevu državnosti ter prijetno druženje vseh nas, ki z ustrezne distance in razumno, ter tam, kjer je to mogoče, tudi spravljivo gledamo na prehojeno pot slovenskega naroda v prejšnjem stoletju, ki nas je pripeljala do samostojne Republike Slovenije. Vojno za Slovenijo v letu 91 smo dobili vsi. Zato mlajšim generacijam pripovedujemo lepe spomine o prehojeni poti slovenskega naroda in pripovedujemo jim o tistih dogodkih ter ravnanjih, ki so nam ponos na te dolgi poti, ki nas je vodila po osamosvojitvi in samostojnosti Republike Slovenije in da lahko letos praznujemo 27. obletnico državnosti. Vsem izrekam iskrene čestitke za željo, da bi sodelovanje veteranskih in domoljubnih organizacij potekalo še naprej tako dobro kot sedaj, tako na lokalnem, območnem kot državnem nivoju, kakor tudi z lokalno skupnostjo. Hvala za pozornost. Hvala.